Ja, dobrodošli na današnjem spletnem seminarju podjetja OneDrone. Tokrat smo se zbrali, da predstavimo čisto sveže in vroče izobraževanje, ki ga prirejamo pri nas, to je DJI Enterprise Essentials. To je strani proizvajalca certificiran tečaj, ki ga izvajamo kot pooblaščeni partner DJI UTC Akademije. Torej po domače, lep in še lepši tečaj, okviten z mednarodnim certifikatom. Med nami bi pozdravila najprej vso našo ekipo, Janeza, ki je z mano, Roberta, Leša, Davida, Andreja in Mateja. Pozdravljam pa tudi zelo posebnega gosta, Napoleona Yanga. V bistvu je on DJI Academy Senior Instructor. Dear Napoleon, thank you for joining us in today's webinar. We are honored to have you with us. Torej, Janez. Kaj je razlika zdaj med izobraževanji, ki jih imamo pri nas na OneDrone Akademiji in tole našo novo DJI-jevo UTC Akademijo? Ja, predvsem gre za mednarodno priznan program. Veste, da DJI-jevi droni so najnaprednejši droni na svetu in da jih ločimo na snemalne drone in tako imenovane delovne drone, drone iz serije Enterprise, ki se uporabljajo za izvajanje vseh mogočih dejavnosti. In da so ti sistemi zelo kompleksni, pilotov, ki bi pa res obvladali lastnosti teh dronov, pa ni veliko. Jaz vidim, ko se pri nas izobražujejo tudi večja podjetja za letenje skladno s pravili in imajo enterprise drone, pa ne uporabljajo niti 10% teh funkcij njihovih. Se pravi, DJI Enterprise tečaji so namenjeni, da boste ta orodja zares znali spoznati. Več o tem v nadaljevanju našega webinarja, zdaj pa si poglejmo kratek predstavitvin video DJI Akademije v Sloveniji. DJI Akademija je uradna organizacija za usposabljanje največjega svetovnega proizvajalca dronov, kitajskega DJI. Za vse uporabnike dronov, ki si želijo nadgraditi svoje znanje, je DJI Akademija prostor, kjer se lahko v najkrajšem možnem času usposobijo za varno in učinkovito uporabo dronov na različnih področjih. Na DJI Akademiji ponujemo različne standardizirane programe usposabljanja za ljubiteljske in profesionalne uporabnike. To pomeni, da s certifikatom, ki ga pridobite po uspešno upravljenih izpitih, tako svojo usposobljenost dokazujete po celem svetu. OneDrone je kot vodilni ponudnik izobraževanj iz področja brezpilotnih zrakoplovov v regiji prvi izpolnil zahtevne pogoje, ki jih morajo izpolnjevati organizacije, ki želijo izvajati program DJI Akademije. S prvo skupino certificiranih inštruktorjev bomo že v letošnjem letu začeli izvajati programe DJI Akademije in s tem tudi slovenskim pilotom ponudili možnost usposabljanja na najvišjem svetovnem nivoju. I'm happy that OneDrone has become our DJI Academy site in Croatia and Slovenia. And we welcome you to join our DJI Academy training. Please come. Tako, in za začetek bi predstavil prav posebnega gosta, gospoda Napoleona Yanga iz DJI Akademije, pri katerem smo se šolali z inštruktorje. So I would like to introduce Mr. Napoleon Yang, the senior lecturer at DJI Academy. Napoleon, thank you for joining us and the stage is yours. Hello everyone, my name is Napoleon Yang. I'm the senior instructor for DJI Academy. So if you have watched several DJI Enterprise tutorial video, I think some of you may recognize me. Yeah, it's my pleasure to give you more information of our DJI Academy training program. And it's my honor to be invited by OneDrone. Okay, let me share my screen there. Wait for a second. And okay. Okay, is everyone clear to see my screen now? Yes, we see you. Okay, thank you so much. So, over the few years, Drone has been very successful to apply in multiple industries, such as public safety, construction, infrastructure, energy, agriculture, media, etc. Still, there are many new applications are springing out for more and more industries, especially for our Drone and Enterprise Drone. And as you know, that Drone has proven to be very welcoming products
both for individual customer and commercial users. With our launch of more and more product from DJI and other payloads and software, drones have evolved into from a single product into an application solution. And based on this background, there are a lot of training demands. And what kind of training will the market be expecting? Well, the first one is the well-designed curriculum. And the second one is a guaranteed of the training standard. No matter you got training from anywhere, you got the same training standard. And the last one is the certification. Certification, especially a international certification, is a very large demand from what we are being asked. So, with this background, in 2016, to empower our drone technology and application, DJI company started the UTC at the beginning. Now we call it DJI Academy training program. This is designed to effort to educate more and more UAV professionals and to support our clients in achieving more and more value in drone technology. DJI Academy provides several services for individuals and corporations, including the flight training, industrial applications, testing, certification, and even job opportunities to empowering our participants and to achieve their faster, safer, and more efficient results in their daily industry. So this is one of our strengths of DJI Academy. And since today we are focused on our enterprise part, so I would like to have a brief introduce of the enterprise drone essentials. So the enterprise drone essentials is basically a course designed for the entry level of enterprise drone, which is now the Mavic 3, 3E, 3T, and even the M3M. And this course not only introduces you the basic specs of the drone and a lot of new smart features in this course. Not only that, we'll also give you a very well-designed hand practice so that you can not only know how to control a drone, but you can also know which feature to use to fulfill what kind of problem you are facing, including the mapping, inspection, public safety, etc. And of course, this course will have a testing, and after that, you will get a certificate. This is very popular course from our design. And these are some photos from our site to help the students to get all the ability. So we provide a lot of training approaches based on the verticals, including the online video learning, the class for the knowledge, the simulator, and the UAV, even some courses, including the UAV assembly. And now DJI Academy has covered more than 40 countries all over the world. And now we have trained more than 250,000 of pilots from all over the world. And we are very proud that one drone can be one of them. So how can you become one of our authorized training center? Well, it's based on the following part. The first one is the spacious facility. So our partner should have the classrooms for theory learning and an open field for UAV flight practice. The second part should be experienced staff. Our partners should have enough instructors for each course. Not only that, we also need them to have the staff for training administration and have a project manager to focus on the training project. And we also require them to have advanced equipment. Our partners should provide the latest training equipment, the latest drone, and including the aircraft and the payloads, the computers, etc. And lastly, we want them to have a very strong, well-organized business plan and efficient operation. And I'm very proud
to tell you that one drone meets all of our requirements. And not only that, they are proactively to communicate with us and even send stuff to our headquarters for the relevant training. So you can trust on one drone to offer the DJI Academy training course. And I mentioned an instructor just now. I would like to give you more information on how we pick up an instructor. So the first one is they must have the drone-related work experience. And the secondly, they must know about drone. They have drone knowledge. And the third one, not only that, they need to have the very good drone operation skills. And besides of that, they need to know how to teach. So teaching skill is also very important for them. And last but not least, they need to get trained from DJI, which is our headquarters, from our DJI Academy headquarters, to make sure they are qualified for teaching for the other students. So to make a conclusion, our mission is to build the program into an ecosystem, which has the developer, the training center, certification system, the standard provider, job platforms, and the pilots to build this professional community for all of our drone users. And at last, the value that DJI Academy can bring to our partners and clients will be curriculum, training, certification, and integrated ecosystem. I hope my presentation will give you a brief introduce of what DJI Academy is about. Thank you so much. Then I will pass my stage to Wen Zhong. Thank you all. Napoleon, thank you very much for being with us today. And thank you for all your nice presentation. And now we go on with the Slovenian part. Torej, videli ste, da DJI Akademija ni kar ena šola za drone, ampak so to šole, ki izpolnjujejo najvišje kriterije. Tema današnjega webinarja pa je tečaj DJI Enterprise Essentials in zato bomo najprej kar začeli pri DJI Enterprise dronih. Tukaj se že pri strankah dostkrat zatika, ko ne vejo, kakšnega drona bi sploh za svoj posel vzele, zato si dajmo pogledati celo serijo DJI-evih Enterprise dronov. Začne se s temle. Mavic 3 Enterprise je v osnovi namenjen geodeziji, se pravi izdelavi ortofoto načrtov, izdelavi 3D modelov terena, pa tudi pregledom objektov. Ima vgrajeno zmogljivo kamero z senzorjem velikim 3/4 z mehanskim zaklopom, se pravi odlična metrična kamera za izdelavo zemljevidov, poleg tega ima pa vgrajeno še dodatno zoom kamero, ki omogoča zelo dobre tehnične preglede objektov. Ima možnost namestitve RTK GPS-a, to je GPS z geodetsko natančnostjo. O funkcijah malo več kasneje, zato ker imamo še dve verziji tega Mavica 3, ena izmed najbolj popularnih, tudi najbolj prodajan je Mavic 3 Thermal. Bistvo njegovo je, da ima vgrajeno zmogljivo termalno kamero, ki se predvsem uporablja na področju zaščite in reševanja in na področju tehničnih pregledov objektov. Se pravi, sončnih elektrarn je ogromno, treba je izvajati redne preglede, da ne pride do kakšnih požarov, redna vzdrževanja. To je prva izbira za vse, ki pregledujete sončne elektrarne. Termografski pregledi objektov, toplotni mostovi, električna omrežja, vse to praktično ne gre brez termalne kamere. Poleg tega pa ima Mavic 3 Thermal vgrajeno še široko kotno kamero, ki jo lahko uporabljamo za fotografiranje, snemanje, tudi za izdelavo map, zapravi ortofoto načrtov 3D zemljevidov in ima zelo zmogljivo zoom kamero za tehnične preglede objektov. Enak dron kot prejšnji, le da je opremljen z drugo kamero. Tretji dron iz družine Mavicov Enterprise
pa je Mavic Enterprise Multispectral. No, ta dron je pa namenjen za uporabo v kmetijstvu, tam, ker z multispektralno kamero ugrajeno je sposoben zaznavati stanje vegetacije, stanje rastlin, in tisti, ki znajo to uporabljati, bodo lahko na rastlinah opazili spremembe, še preden so te spremembe vidne, se pravi, postajajo vse bolj nepogrešljiva orodja za kmetijstvo. Poleg tega ima pa ugrajeno enako štirtretjine kamero z mehanskim zaklopom, tako da dela tudi odlične mape. Tako da dva drona v enem, in kasneje, ko vam bo Andrej predstavil drone v kmetijstvu, to je dron, ki ponavadi dela roko v roko z večjimi droni za škropljenje. Ko končamo z Maviki, je naslednji dron Matrica 30. To je prvi dron, ki je odporen na vremenske vplive. Se pravi, prvi dron, ki je sposoben letenja tudi v dežju, zato je to običajno prva izbira služb, ki izvajajo zaščito in reševanje. Saj se nesreče dogajajo ob vsakem vremenu, in kljub temu, da kamera vidi bistveno slabše v dežju, bo tak dron to znal videti. Poleg tega pa ima ugrajen še laserski daljinomer, s pomočjo katerega se da zelo natančno določati tudi položaj tega iskanega objekta na terenu. Enak dron kot tole je pospravljen tudi v DJI Doku. DJI Dog, veste, da je ena naprava prihodnosti, avtomatiziran dron, ki ne rabi več pilota na lokaciji, in v prvem DJI-evem doku se skriva M30, na poti pa je že DJI Dog 2, v katerem bodo pa prišli čisto novi droni. Na tem deljenem ekranu zraven mene vidite še nekaj od funkcij tega drona. Namreč vsi ti droni imajo avtomatsko prepoznavo, avtomatsko zaznavajo ljudi, plovila in vozila, zato je možno tudi avtomatsko sledenje, kar zelo olajša marsikakšno opravilo, kadar je to potrebno. In na koncu še veliki brat iz serije Enterprise, to je pa M350. M350 je pa dron, ki se od ostalih razlikuje po dveh bistvenih lastnostih. Je prvi dron, ki mu lahko menjavamo koristne tovore. Se pravi, imamo specialne fotogrametrijske kamere, imamo laserske skenerje, zdaj že novo verzijo L2 po imenu, imamo posebne kamere, ki so namenjene nadzorom iz zraka za zelo zmogljivimi termalnimi kamerami. Na ta dron je tudi možno namestiti varnostno padalo, kar mu še poveča možnosti za letenje v urbanih okoljih skladno z evropsko zakonodajo. In za ta dron je tudi razvitih ogromno koristnih tovorov tretjih proizvajalcev, tako kot so razni tovori za dostavljanje paketov, pa posebni senzori za zaznavanje plina na daljavo in tako naprej, tako da praktično vsa industrija svetovna tovorov za drone se je usmerila v tovore, ki jih lahko namestimo na DJI-ov M350. Že na začetku smo namignali, da tile droni imajo cel kup uporabnih funkcij, in včasih je težko, ko smo skupaj na travniku, se učimo varnega letenja po pravilih, ste v trgovini, vprašate za nasvet, dejansko tri dni trajajo tile DJI-evi Enterprise tečaji in dejansko rabimo tri dni, da vas naučimo vseh funkcij, ki so jih ti droni zmožni. Vendar, kaj boste dobili po teh treh dneh? Podrobno boste spoznali čisto vse DJI-eve Enterprise drone. Z vsemi droni boste delali, naučili se boste
kakšne so razlike med temi številnimi kamerami. Naučili se boste delati z vsemi izmenljivimi tovori, ki grejo na DJI-evo matrico 350. Podrobno boste spoznali programsko opremo, ki vam jo bomo predstavili še kasneje danes v predstavitvi, tako da boste res lahko katerikoli DJI-ev Enterprise dron vzeli v roke in z njim opravili nalogo. Namreč opažam, da lastniki sedanji DJI-evih Enterprise dronov uporabljajo manj kot 10% njihovih funkcij in posledično tudi zavrnejo marsikakšen posel, ker enostavno ne vejo, da ga za svojo opremo lahko naredijo. In da gremo malo naprej v detajle, predajam besedo Davidu Duhovniku, on je naš hišni geodet, ki vam bo predstavil, kaj vse lahko počnemo z Enterprise droni za namen avtomatskega letenja in zajema podatkov za izdelavo geodetskih načrtov. David, izvoli. Super, hvala Janez. Zgleda se me je ta naziv hišni geodet kar prijel. Bom jaz pošeril screen. Vse se vidi, ne? Ok, kot je že Janez povedal, se pravi, z Enterprise droni res lahko delamo veliko, veliko stvari. Je pa ponavadi pri teh stvarih še dosti odprtih vprašanj. In te stvari vse pač se pol zve dejansko na tem našem DJI Academy tečaju. Recimo, programiranje misij je ena taka stvar, ki jo velika večina uporabnikov Enterprise dronov dela, pa ne znajo mogoče najbolj tega optimizirati. Torej, kako prekrivanje fotografij moramo nastaviti, kdaj uporabiti funkcijo elevation optimization, pa kdaj nastaviti timed versus distance interval shot, pa kdaj se vklopi D-warp, kaj je razlika med oblik pa smart oblik. Kdaj se je potrebno misije planirati na računalniku, kaj nam to v bistvu sploh prenese, zakaj bi to sploh delali. Ali pa recimo tudi zelo uporabna funkcija, kako uvoziti slovenski lider v bistvu v software, da se pol na njemu na 3D načrtuje misija. Ker namreč mi imamo v Sloveniji to srečo, da je cela Slovenija sicer precej na redko, ampak vseeno poskenirana v 3D. In te podatke v bistvu mi lahko uporabimo za načrtovanje misij, recimo po daljnovodih ali pa karkoli drugega. Recimo, kako v bistvu pravilno uporabljati ta terrain follow, kdaj uporabljamo real-time terrain follow, se pravi, da gleda dron senzori, kdaj je treba paziti, moramo rajši uporabiti, se pravi, DSM oziroma Digital Surface Model terrain follow, kdaj je dost, da uporabljamo kar tisto DJI-evo funkcijo, da v bistvu importamo local file, koliko natančen je tist file, na kaki višini lahko letimo, če uporabljamo tisto funkcijo. Tako da vprašanje je res velik, tudi recimo kdaj potrebujemo sploh lider, kdaj je dovolj, da naredimo stvari z fotogrametrijo, kdaj pa res dejansko rabimo pol lider, pa v bistvu kaj so sami produkti liderja. A rabimo za lider svojo GNSS postajo, ali da imamo RTK, ali ne rabimo. Spet ena lastnost v Sloveniji, imamo srečo z temi stalno delujočimi postajami, v bistvu mreža signal ali pa geoservisa. Se pravi, pol imamo tudi recimo načine skeniranja, repetitive način skeniranja ali pa non-repetitive, kdaj katerega uporabiti, kaj so lastnosti posameznega načina skeniranja. Tudi recimo pregledi objektov, kako v bistvu jih zoptimizirati, kako pol narediti ponovljive misije prek RTK-ja, pa kdaj uporabiti funkcije, kot je naprimer high resolution grid. Tako da ja, stvari je ogromno, ki jih je treba pač predelati, da lahko pol nekako optimalno v bistvu uporabljaš ta svoj dron. Tako da, to je to. David, hvala za kratko predstavitev. To je lepo v 5 minutah povedal stvari, ki pa zahtevajo svoj čas, da se jih naučimo.
V glavnem, vse to, o čemer je David govoril, se na Enterprise Essentials tečaju naučimo narediti in tudi preizkusimo v praksi, se pravi, tudi preizkusimo na terenu, tako da ni nobenih dvomov, kako tole dela. Pomembna funkcija, ki jo omogočajo Enterprise droni, pa je tudi deljenje podatkov, deljenje slike v živo, programiranje misij na daljavo, seveda upravljanje z DJI dokom. In zato vam bomo pokazali dve stvari. Robert bo predstavil DJI-evo platformo Flight Hub, v katero lahko povezujete vse DJI-eve Enterprise drone. Na terenu je pa že pripravljen Matej, ki bo kljub kar močnem dežju poletel z M30, ki je odporen na vodo, da boste videli prek Flight Huba, kako to gre. Robert, beseda je tvoja. Danes, hvala. Gremo na Flight Hub, pa da ne bomo opisovali Flight Huba, si ga bomo kar pogledali v živo, tako da bom jaz preklopil na share screen, pa bomo kar živo pogledali, kako ta stvar izgleda. Takole, če vse po sreči, zdaj vidite moj ekran, ne samo moj ekran, ampak tudi na ekranu eno puščico. Ta puščica je naš Matej, ki je za hišo in upravlja z dronom. Dron, ki je trenutno v zraku, je DJI M30, to se pravi Matrica 30, ki je prvi od DJI-vih dronov, ki omogoča tudi letenje v slabem vremenu, ker ima IP55 zaščito proti vremenskim vplivom, tako da lahko tudi zdaj pokažemo par zanimivih funkcij Flight Huba. Kot je Janez že omenil, je Flight Hub platforma za deljenje informacij vseh možnih tipov. Načeloma droni zbirajo dva tipa informacij, fotke pa video posnetke različnih tipov, vidne, zoom, termalne in podobne. In preko platforme Flight Hub lahko te stvari delite na daljavo in koordinirate akcije. Flight Hub ima tri glavne funkcije oziroma tri glavne namene uporabe. Tisto, za kar je bil narejen praktično, je upravljanje z DJI doki, to so tisti avtomatizirani dron hangari, iz katerega skoči dron, potem pa upravlja svoje naloge. In te drone iz Flight Hubov je možno, oziroma iz doko je možno upravljati preko Flight Huba. Videti vse, kaj se z njimi dogaja, načrtovati misije, gledati takole uživo sliko iz drona, tako kot jo gledamo zdaj uživo iz Ljubljane oziroma iznad naše hiše, lahko približujemo, oddaljujemo, preklapljamo med kamerami, tukaj na ekranu vidimo natanko, kam dron gleda, ta rdeča črtica oziroma črta na ekranu s piko na koncu označuje laserski daljinomer in pa natančno točko na zemeljski površini, kamor je usmerjeno središče posamezne kamere. Stvar je zelo zanimiva recimo za uporabo za remote control dokov, poleg tega pa tudi recimo za razne gasilske, policijske, ne vem, civilno-zaščitne, iskalno-reševalne in podobne akcije, ker lahko z enega samega mesta iz štaba nadzorujemo oziroma spremljamo podatke iz različnih dronov, ki so na terenu. Tudi vidimo lokacijo vsakega posameznega drona, vidimo lokacijo upravljavca, vidimo podatke, se pravi telemetrijske podatke iz drona, koliko ima satelitov, koliko ima baterije, kakšni so vremenske razmere. Zdaj vidimo na ekranu, da imamo približno 4 metre na sekundo vetra. Dron je na višini 95 metrov nad terenom. Skratka, vse podatke dobite in če bi me zdaj na terenu več dronov, bi slike iz vseh teh dronov lahko preklapljali. Tako lahko zdaj preklapljamo recimo med glavno kamero pa med FPV kamero na dronu. Zdaj pa ne bomo samo tele stvari gledali v živo. Danes bi mogli biti mi prestavljeni malo drugam na lokacijo našega testnega poligona v Gunclah. Tukaj pa pokažem še par dodatnih featurejev tega našega Flight Huba. V Flight Hubu lahko iz štaba, ki nadzoruje delo z droni, zelo enostavno označujemo posamezna področja, delimo informacije s piloti
In če nas recimo zanima tale pregled deponije, ga enostavno narišemo tukaj v Flight Hubu. In tako, ko je področje narisano in označeno, se bo vsem pilotom, ki so na tem projektu, ta naš projekt je trenutno v OneDrone demo, pokazalo na njihovih daljinskih upravljalnikih od dronov tole področje in bodo natanko vedeli, katera stvar ekipo iz štaba zanima in kam morajo pregledati, zmapirati ali pa narediti kaj podobnega. Poleg označevanja poti, točki ne zanimajo in podobnih stvari, lahko v Flight Hubu delimo še kar nekaj zanimivih informacij. En tip informacij, ki je precej zanimiv, so takile 360-stopinski posnetki, ki jih lahko posnajemo, ko pridemo na teren, ki nas zanima, recimo, če gre za eno reševalno akcijo ali pa en prizorišče požara ali pa česa podobnega. Gremo na 4 področja, naredimo v vsakem vogalu eno sliko in potem lahko vsi tisti, ki jih ta stvar zanima, ki jih zanima trenutna situacija na terenu, lahko tole stvar obračajo, vrtijo, približujejo, skratka imamo zelo, zelo kakovosten set podatkov, s katerimi lahko okrepimo situacijsko zavedanje. Če pa želimo stvari še malo spraviti naprej, pa lahko naredimo tudi mapo terena, ker ko prijemo na teren, ne vemo, kakšna je situacija. Tole, kar vidimo na ekranu, so podatki iz Google z relativno nizko ločljivostjo in pa bog ve, od kdaj so. Se pravi, nekaj mesecev do nekaj let stari ponavad. Se pravi, tale situacija, ki jo tukaj gledamo, je lahko popolnoma drugačna, kot je sedaj, ko na tej lokaciji izvajamo določene aktivnosti. Če nas tole zanima, kakšna je situacija zdaj, lahko nekatere od dronov serije Enterprise pošljamo na misijo, mu damo mapping misijo s prenosom podatkov direktno v Flight Hub in že čez nekaj minut bomo v sistem dobili mapo z ločljivostjo približno 7 cm na piksel, ki nam pa dejansko prikaže čisto realno situacijo na terenu in je precej lažje vedeti, katere ceste so, če so še tam, kjer so bile, ne vem, če je kakšna stvar zgorela, če je zasul plaz, kakšna stvar, skratka, vidimo na terenu trenutno situacijo in se jo lahko prilagajamo direktno iz štaba. Kljub temu, da je ta stvar namenjena predvsem za doke, ki šele prihajajo zares v Slovenijo in pa za koordinacijo raznih reševalnih in podobnih akcij, imajo stvari lahko precej uporabne vrednosti tudi pri večjih uporabnikih, tisti recimo zavarovalnice, ko pridejo na teren po kakšnih naravnih nesrečah, bi lahko iz štaba direktno recimo označevale hiše, ki so zavarovane pri njih, se pravi, če bi nas to zanimalo, vzamemo tole in rečemo, tale hiša, ki jo tukaj gor vidimo, je pa zavarovana pri zavarovalnici Triglav, pri našem partnerju, tudi kar neki kolegov iz zavarovalnice Triglav na tem webinarju, njih lepo pozdravljam, in bi lahko iz štaba narisal, tale je tista, ki je pri nas zavarovana, pa tale je tista, ki je pri nas zavarovana in bi lahko ekipa na terenu že kar uživo pregledala, zmapirala vse hiše, vse objekte, ki zanimajo zavarovalnico Triglav v štabu recimo in potem stvari, pregledi in podobne stvari lahko potekajo bistveno bolj koordinirano, bistveno hitrejše in učinkoviteje. Ta Flight Hub omogoča cel kup dodatnih funkcionalnosti, s katerimi se danes ne bomo pretirano ukvarjali. Recimo lahko rišemo geofence, tako da dronu narišemo področje, kjer lahko leti, pa kjer ne sme leteti. Zdaj leti, da smo tukaj na našem testnem poligonu, Matej pa leti nad našo hišo. Zdaj ne bom risal teh mej, da ne bo prišlo tako še take točke, da Matej ne bom mogel pristati, ker mu bom narisal področje letenja čist nekje druge, ker je zdaj. Tako da se s tem področjem ne bom igral, skratka, lahko pa narišemo meje, kjer dron lahko dela, področje, ki se jim dron more izogibati in lahko že iz štaba dejansko načrtujemo stvari tako, da so varne, predvidljive in da tudi, če je na terenu pilot, ki je manj izkušen, da v bistvu ne more početi stvari, ki jih pač iz štaba ne dovolimo. Tako da toliko na hitro od Flight Hubu, glede na to, da je to danes predstavitev DJI Essentials, ne bomo
predolgi, kar se Flight Huba tiče, je pa fino vedeti, da je tudi Flight Hub del programa DJI Enterprise Essentials in da boste tudi o tem lahko kar nekaj izvedeli. Tako da toliko o Flight Hubu, zdaj pa Janez, mislim, da ste spet vidva z Alešem na vrsti. Ja, Robert, hvala za predstavitev Flight Huba. Kot ste videli, se z DJI Enterprise droni da početi res zelo veliko in splača se ta znanja imeti. Mogoče par besed o DJI Enterprise Essentials tečajih, kako potekajo. Tečaji potekajo 3 dni, so kar precej intenzivni, z velikim teoretičnim in tudi velikim praktičnim delom. Na teoretičnem delu se naučimo vseh funkcij, pri praktičnem delu pa jih na terenu tudi preizkusimo. In 3. dan se to zaključi z izpitom. Moram reči, da tile izpiti so eni izmed zahtevnejših izpitov, ki jih pri dronih lahko naredite, ker je treba tukaj res pokazati znanje. Ne samo, da boste morali teorijo upravljati v sistemu pri DJI-ju, kjer ni možnega nobenega golfanja, nobenih bližnic, ampak so tudi vsi vaši praktični izpiti posneti, ocenjeni najprej iz naših inštruktorjev, potem pa še od DJI-ja. Vendar, certifikat, ki ga pridobite po opravljenem tečaju, je mednarodno priznan in z njim lahko kjerkoli po svetu dokazujete znanja dela z temi droni in merno lahko rečemo, da ljudje z tem znanjem so v zgornjem 1% strokovnjakov, ki z droni delajo. Tako da prav prijazno vabljeni, smo pa jasno na voljo še za vsa vprašanja, ki jih imate. Ampak DJI Academy ni samo Enterprise in ni samo Enterprise Essentials, zato najprej prosim našega sodelavca Andreja Robeka, da predstavi kmetijski del. Droni v kmetijstvu prihajajo skozi velika vrata, in pri OneDrone smo popolnoma pripravljeni, da ponudimo celo storitev v zvezi z njimi. Andrej, izvoli. Hvala lepa. Lep pozdrav še v mojem imenu. Ves čas, ko govorimo, se nam ponavlja to, da nekako ločujemo hobi, rekreativno uporabo dronov in profesionalno uporabo dronov. V programih UTC sledimo temu, da svojim slušateljem damo en čim višji nivo znanja in pa poleg tega poglobljene vsebine, ki se pač na vsaki branži kažejo malo drugače, torej poglobljene vsebine v kmetijstvu so verjetno drugačne od tistih pri nadzoru infrastrukture. V gospodarstvo vse sfere prihajajo droni zelo, zelo hitro, tako tudi v kmetijstvo. V kmetijstvu poznamo 2 vrste dronov, torej v prvem koraku diagnostične drone in v drugem koraku aplikativne drone. Diagnostični droni v praksi pomenijo Mavic 3 multispektral, kjer z uporabo enih aplikacij in pa seveda tega slikovnega gradiva, ki ga zbere multispektralna kamera, dobimo pač neke rezultate, ki jih je potrebno interpretirati in potem aplicirati fitofarmacevtske proizvode tam, kjer je to potrebno. Posebnost dronov v kmetijstvu je to, da so te droni lahko težki tam od 30 do 100 kg bruto, torej naprava in koristen tovar oziroma koristen material in to predstavlja neko višjo stopno tveganja kot pri manjših dronih, zato je tle potrebna še posebno velika skrb, da se naučimo dobro leteti. Na tečaju se bomo naučili razumeti diagnostiko in programsko opremo DJI Terra. Naučili se bomo leteti z Mavicom 3 multispektral in pri tem zbrati uporabne podatke. Seznanili se bomo s tem, kako je sestavljen Agras, kako deluje, katere so njegove bistvene komponente, kako uporabljati škropilnik in kako uporabljati sejalnik. Kako dnevno vzdrževati škropilni sistem, sejalni sistem,
propelerje, motorje. Zvedeli bomo vse, torej o konstrukcijsko o dronu, kako ravnati z baterijo in z ostalo opremo. Naučili se bomo tudi, kako dnevno vzdrževati ta sistem. In najbolj bistveno, seveda, naučili se bomo leteti z Agrasom. Tako da v šali rečeno se boste lahko pohvalili, da ste se naučili leteti z enim največjih dronov na svetu, seveda v tej kategoriji, ki je na voljo nam, navadnim smrtnikom. Naučili se boste programirati misije, tako ročno, leteli boste ročno in leteli boste avtomatsko, s pomočjo senzorjev in vsesmernega radarja. Pri tem pa boste opazili, da je ta oprema dodatna, ki pomaga pilotu, odlična za letenje med ovirami. Naučili se boste pravilnega mešanja fitofarmacevtskih proizvodov, kjer je najbolj pomembno, da boste uporabljali ustrezno osebno zaščitno opremo in pa seveda mešali v pravem vrstnem redu. Znanje, ki ga boste pridobili, vam bo pomagalo, da boste iz opreme, ki ste jo kupili, stisnili največ, kar je možno. Z usmerjenim škropljenjem boste porabili bistveno manj fitofarmacevtskih sredstev, pri zdravljenju svojih kultur porabili boste vsega bistveno manj. Bistveno manj časa, bistveno manj vode, bistveno manj sredstev, fitofarmacevtskih sredstev, na koncu to pomeni, da bistveno manj evrov. In tle je neka luknja, v kateri boste lahko ustvarjali višjo dodano vrednost. Seveda boste pa poleg vsega zaradi tega usmerjenega delovanja imeli manjši odtis, pravijo, oziroma manjši vpliv na okolje. Vse te teme vam bojo odpredavali mednarodno certificirani inštruktorji za drone v kmetijstvu. Andrej, hvala za tvojo predstavitev. Torej, zelo kmalo prihajajo tudi tečaji DJI Enterprise za kmetijstvo. Skoraj čisto pripravljeni pa smo tudi že za tečaje, ki so namenjeni splošnim uporabnikom, fotografom. O tem pa bo naš kolega Aleš povedal malo več. Hvala za besedo, Janez, in lep pozdrav prav vsem, ki ste danes na tem webinarju. Danes bomo pogledali približno 10 use case-ov, kako uporabljamo Enterprise serijo dronov še v praksi, v primerih, ki jih mogoče v Sloveniji ni natanko takšnih, ampak da vidite, kako po celem svetu to serijo dronov uporabljajo v vrhunske namene in zelo velikrat v namene pomoči živalim in pomoči boljšemu workflowu dela in procesom dela. Pa gremo kar na prvi primer. Prvi primer je Matriz 30 so uporabili v na polju, nekje v Evropi, da bi odkrili jelenjad, ki se skriva v visoki travi pred industrijsko košnjo. Se pravi, da velike industrijske kosilnice, ki kosijo polja, ne bi povozile mladih srn in srnjačkov, ki se skrivajo v polju visoke trave. In eden od use case-ov, ki sem ga jaz tudi bil deležen pri nas, je recimo odkrivanje svin v visoki koruzi, kar je tudi definitivno ena od nalog in uspešno upravljenih nalog Matrice 30 s termalno kamero. Naslednji use case je, veste, da se v mnogih afriških državah, ki imajo narodne parke, borijo proti divjim lovcem, ki pač lovijo divje živali in za trofeje, za bogate kupce in za recimo slonovo kost, okle. In v enem od teh narodnih parkov, konkretno v Keniji, z XT2 kamero nadzirajo okolico, kjer se pasejo sloni in iščejo te divje lovce, rangerji. In tudi v Namibiji, kjer sem bil, sem videl, kako z droni uporabljajo zadnjo tehnologijo dronov, da nadzirajo narodne parke pred divjimi lovci.
Naslednji use case je Zanzibar, ostajamo v Afriki, kjer z... naslednji use case je Avstralija. Z Enterprise droni v Avstraliji štejejo populacijo koal. Dobro veste, da se koale skrivajo visoko v vejah dreves in ko recimo pride do požara, ko recimo pride do ogromne poseke v Avstraliji, izginjajo gozdovi zelo hitro, dvignejo drone iz Enterprise serije, tukaj imamo matrico 600 in pregledujejo, kako se giba ta populacija koal, kje se nahaja, kam gre, kakšna je njihova migracija po kakršnih koli dogodkih, tako naravnih kot strani človeka sprovociranih. Zdaj pa gremo na Zanzibar. V Zanzibarju je endemična malarija, kot v mnogih afriških državah, in ena skupina z dronašev se je z Agrasom lotila škropiti biorazgradljiva škropila in se s tem bojevati pred zalego komarjev, ki se nabira in množi v vodi, recimo konkretno tukaj v teh poljih. Moram reči, da so rezultati zelo, zelo obetavni. Ena študija je bila tudi objavljena na DJI-evi strani odlično način borbe proti komarjem z malarijo. V Kaliforniji, v ZDA, so se odločili, da bodo kite tegali z dronom. In sicer to zgleda tako, da dvignejo matrico iz čovna in počakajo, da se kit dvigne iz vode, potem pa na njega spustijo geotag iz višine, vidite tukaj na sliki, kako to zgleda, in ta tag se prime na kita in potem so sposobni z tem spremljati, kam kit gre, kako se obnaša, s kom se druži, ko imajo pač večji vzorec kitov in ko imajo... lahko sklepajo potem na večjo populacijo. To je P1 kamera, pa matrica 300. V vasici, v mestu, enem tradicionalnih zadnjih kitajskih starodobnih mest Pingjiao, ki je že več kot 20 let na seznamu UNESCO-ve svetovne dediščine, so se odločili in dobili sredstva, da celo mesto z pomočjo fotogrametrije posnamejo, mapirajo in ohranijo kulturno dediščino. Vemo, da na Kitajskem mesta zelo hitro izginjajo, ker gre razvoj in rast novih stavb in napredek zelo hitro naprej. In Pingjiao, ki je zaščiten, z matrico posnamejo, naredijo fotogrametrijo in imajo celo mesto zaščiteno na računalniku v obliki procesiranega materiala, da vejo, kje je bila kakšna stava, kako je zgledala in kako se ohrani za bodoče rodove. In sedmi primer so Maldivi. Maldivi je otočje, ki ima eno najnižjih hribov oziroma vrhov na svetu. Najvišji vrh Maldivov je visok 4 metre. In do leta 2050 predvidevajo, da bodo Maldivi že čisto pod vodo. In ravno zaradi tega so se odločili, že leta nazaj vidimo tukaj še s Fantomom RTK, da bodo, ki je tudi pač del te družine, da bodo mapirali celotno otočje in pogledali, kako te spremembe nastajajo, kako se počasi izgublja kopno v morju in da bodo imeli dokument, s kakšnim napredkom se to dogaja. Zelo pomembna stvar, kontrolirati nivo vode. Naslednji use case je mapiranje gozdov z multispektralnim dronom. Jaz sem z našim hišnim geodetom Davidom, ki ste ga prej videli, bil tudi na terenu, ko smo gledali slovenske gozdove za Lubadarja. In sicer je multispektralni dron lahko vidi, ali je rastlina še živa ali ni. Gledala sva vsebnost klorofila v listih in čez zahteven teren, ki je imel tudi 500 metrov višinske razlike, kar bi bilo nemogoče obhoditi v doglednem času peš, v enem samem dnevu lahko videla, kjeri deli gozda so ogroženi, da so potem
ljudje iz slovenskih gozdov lahko ukrepali in videli dejansko, kje lubadar napada. Naslednji use case prihaja iz Francije in sicer iz zapuščene nuklearke v Metzu. In sicer so se za podiranje hladilnih stolpov jedrske elektrarne odločili narediti pregled strukturne integritete, kakšna je erozija in ali so kakšne škodljive stvari, ostale motor, škodljivi plini, škodljivi materiali. Za Enterprise droni predno so se odločili za demoliranje teh stolpov in na tak način lahko zelo trajnostno pač ukrepajo, da vidijo, kje so šibke točke, mogoče tam nastavijo sredstva za demolirati ali pa pogledajo, ali je sploh primerno in zdravo narediti to vrstno detonacijo takih stolpov. In še zadnji use case, HS2, tir železnice v Angliji, ki iz Londona vodi na sever do Midlandsov. To je zelo ponosen angliški projekt, vreden približno 100 milijard evrov in ga nadzorujejo z Enterprise droni in ta nadzor jim prihrani zdaj v prvi fazi 5 milijonov evrov v surveillanceu in v temu, da ni treba plačati ljudi, v hitrosti izdelave teh pač poročil nadzora in v sami možnosti pogledov iz zraka na teren izdelave hitre železnice. Tako da v bistvu par kejsov, ki jih v Sloveniji ni, oziroma smo se jih samo dotaknili, a ne? In par kejsov, ki naredijo te enterprise drone neprecenljive. Ja, in če znaš uporabiti vse njihove funkcije, so rezultati še boljši, še hitreje narejeni. Aleš, kaj pa za ljubiteljske uporabnike, za tiste, ki imajo drone za hobi, pa bi radi več zmogljivosti iz njih potegnili, a tudi tukaj DJI Akademija kaj ponuja? Tako je, imamo tečaje tudi za to. Moramo vedeti, da zelo veliko ljudi za enterprise droni radi nastavi kamero na avtomatiko in potem dela vse te projekte z avtomatskimi nastavitvami, kar pa ni vedno dobro. Zelo veliko krat pride do tega, da morajo iz svetlih delov v temne dele, zelo veliko krat pride do tega, da imajo opravka z svetlečimi objekti, ki jim potem zatemnijo zaslonko ali pa mogoče nabijejo, avtomatika nabije občutljivost in je potem slika zelo zrnata. Mi ponujamo naše tečaje pri OneDronu za dejanske končne uporabnike tudi osnove fotografiranja in snemanja z dronom, ponujamo osnove letenja z droni in seveda ponujamo tudi pravila, ki veljajo na področju Republike Slovenije. Definitivno pa smo ponosni, da šolamo tudi A2 za končne uporabnike in tudi za tiste, ki si res želijo tudi specifik operacije, ki jih potrebujete za tovrstne inšpekcije z Enterprise droni. Torej, na hitro smo izvedeli vse, kaj prinašajo nova DJI-jeva izobraževanja. Za zaključek bo Robert predstavil še nekaj posebnih ponudb, ki jih kot vedno imamo za vas, potem pa smo odprti za pogovor in za sprejemanje vaših vprašanj. Ja, koliko pri vsaki akciji smo tudi, oziroma pri vsaki posebni ponudbi, smo tudi za predstavitev DJI Enterprise-a našli ene posebne bombončke za vas. Rekli smo, da vsem, ki boste se udeležili današnjega webinarja, v osnovi dobite 150 evrov popusta pri udeležbi na DJI Enterprise Essentials tečaju. Tisti dodatno, ki ste pri nas že bili na tečajih za STS, dobite še dodatnih 200 evrov popusta, se pravi 350 skupaj. Za vse ostale smo pripravili posebno ponudbo. Namreč za vse, ki boste kupovali DJI drone pri nas od 1.4.2024 naprej, pa vsaj do 30.6., boste pri nakupu dronov iz serije Mavic 3 Enterprise dobili bon za 200 evrov za popust pri Enterprise Essentials, pa pri nakupu Matrice 300 s payloadom, se pravi s H20T,
P1 ali pa L2 700 evrov popusta pri tečaju. Pri matrici 30 ta pa 400 evrov. Tako da načeloma bi želeli vse, ki se ukvarjate z droni, povabiti na tečaje, tudi s temi posebnimi popusti omogočati lažjo udeležbo na tečajih. Skratka, ta naš drugi kvartal bo kar precej v znamenju DJI Enterprise Essentials in pa DJI Akademije, vsaj v kombinaciji z vsemi temi DJI droni serije Enterprise. Zdaj pa, kje lahko te informacije pogledate, jaz bom kar še naredil še enkrat share screen, ki smo ga danes že enkrat imeli. Če greste na izpostavljeno na naši spletni strani, boste videli ta naš razdelek za akcijske ponudbe, kliknete na DJI Enterprise Essentials, tukaj noter se bodo čez nekaj, ene pol ure ali pa eno uro pojavile tudi akcijske ponudbe z vsemi temi stvarmi, ki sem jih omenil. Tukaj noter boste videli tudi posnetek današnjega webinarja, najkasneje jutri, tako da boste lahko delili še s svojimi kolegi, ki se niso mogli danes udeležiti vsega tega. Lahko pa napovem tudi že novo spletno stran, ki se reče djiacademy.si, kjer je pa še malo bolj v detalje predstavljen ta naš prvi Enterprise tečaj DJI Akademije, se pravi tridnevni tečaj Enterprise Essentials, ki na koncu prinaša še precej zahteven tečaj, ki se ga dela direktno v DJI-vi platformi, mednarodni platformi, in to pomeni, da dobite tudi uradni DJI-ov certifikat, ki je mednarodno priznan in po celem svetu pomeni kar precej. Cena tega našega Enterprise Essentials tečaja je 990 evrov plus davek, namenjena predvsem za uporabnike, profesionalne uporabnike iz podjetij. Če počtujemo te bonuse, se pravi za vse današnje udeležence minus 150 evrov, smo na 840, za tiste, ki ste bili pa že na naših, STS usposabljanjih, smo pa na 640 evrov, kar je pa za tridnevni tečaj kar v redu. Kaj dosti cene niti ne moramo več spustiti, ker DJI zahteva svoje, mi vas moramo tudi napojiti, nahraniti in vse podobno, tako da to so nekako cene, ki so kljub temu, da niso ravno nizke, so dokaj ugodne glede na vsebino pa količino informacij, ki jih boste na teh tečajih izvedeli. Tako da toliko sami akciji, zdaj pa gremo v debato. Vsi, ki ste že bili na naših webinarjih, pa na naših Zoomih in podobno, veste, da je danes spodaj ena stvar, ki se reče Q&A. Tam lahko pišete kakšna vprašanja, pa jih bomo z veseljem odgovorili. Imamo tudi eno stvar, ki se reče raise hand, se pravi, tisti, ki bi brat v živo, ki je povebno, je dvigne roko, pa ga bomo v živo dodali v prenos, pa bo v živo, ki je povedal. Skratka. Jaz bi še omenil rad, da je naš prvi UTC Enterprise Essentials tečaj v drugem tednu maja. Vse te datume lahko najdete na tej spletni strani, ki jo je Robert prej omenil, in mislim, da bo vse nadaljne roke, ki jih boste želeli imeti, če na tega ne boste uspeli, boste tudi našli na naši spletni strani. Tako da začnemo maja, potem pa dalje. Vprašanj nimamo, očitno smo vse povedali, razložili, in če ne bo vprašanj, potem bo to najbrž naš prvi webinar / drone show / karkoli že, ki ga bomo naredili v predvidenem roku. Mislim, da se nam to v zadnjih 3 letih še nikoli ni posrečalo. Tako da zdaj bomo mogli še nekaj nakladati, da bomo... Imamo eno vprašanje. Ok, se pravi dve vprašanje. Najprej Peter sprašuje, da dron potrebuje za nadzor ovc na gorskem pašniku, kakšen dron. Torej, Peter, vsak dron je dober za nadzor ovc na pašniku, če ima zoom, jih boste videli na dlje, in če ima termalno kamero, jih boste lažje opazili tudi v slabih vremenskih pogojih. Zdaj, cenovni razpon takih dronov je kar velik, nekje od 1000 pa do 5000 evrov, zato predlagam, da se oglasite pri nas v trgovini, dajte se prej najaviti, da vam bomo tele drone kar uživo pokazali, pa boste točno videli, kaj se s kakšno kamero vidi.
Jaz bi si na vsak način želel imeti termalnega drona, da se pa tudi že z navadnim. Luka pa sprašuje, kakšen dob že uporabi v Sloveniji. Da, pri nas imamo, imamo dok v uporabi, v bistvu opravljamo testno proceduro, ker pred pridobitvijo operativnega dovoljenja je, je zahtevano strani Agencije za civilno letalstvo zelo obsežno testiranje, tako da realno lahko pričakujemo, da v drugi polovici letošnjega leta bomo ta operativna dovoljenja imeli, se pravi, bo DOK lahko začel delovati tudi pri komercialnih uporabnikih, na Hrvaškem pa jih že lahko z obstoječimi dovoljenji redno uporabljamo, ker imajo tam področje zakonodaje nekoliko bolje urejeno kot pri nas. In recimo zelo zanimiv use case za DOK je ta, da prenesti tale DOK, ki je 100 kil težek, bil iz Slovenije na Hrvaško, je bilo kar komplicirano, potrebovali smo 4 ljudi. Nov DOK, ki pa zdaj prihaja, je pa približno 30 kil lahek. Za operacije bo potrebno samo 2 človeka in lahko ga boš naložil na pick-up in ga odpeljal kamorkoli veliko lažje kot sedaj. DJI je to razumel in je pripravil dok, ki bo dejansko tudi mobilen, kar je nekako, poleg tega, da je stacionaren, tudi nekako njegov smisel. Ne? Ja, seveda, dok 2 pričakujemo približno čez 14 dni pri nas, da bomo tudi naredili online predstavitev posebej temu, namenjeno in bomo pokazali vse prednosti, ki jih prinaša. Tako da uporabniki v Sloveniji, ki bodo doke operativno uporabljali, bodo uporabljali DOK 2. Imamo pa še vprašanje za Roberta. Okay, kar se kmetijstva tiče, bom jaz povedal kakšno, pa bom mogoče Andrej še kaj dodal, ker je naredil, ker je certified instruktor, ampak tole tudi jaz vem. URG sprašuje, s kolikšne višine je predvideno nošenje fitofarmacevtskih sredstev na rastline, pa kako bi reševali težavo izhlapevanja FFS, še preden pride na rastlino in takšni nanos. Zdaj, škropljenje z droni zaenkrat je v večini Evropske unije še precej omejeno, v Sloveniji pa sploh, ker stara uredba o FFS jih predvideva, da se pač škropiti zraka ne sme. In ker so droni tudi v zraku, se pač škropiti pri nas ne sme zaenkrat s FFS-ji. Ta uredba je bila sprejeta že 100 let nazaj, mislim, 15 pa res, takrat dronov še ni bilo in so predvsem hoteli z njo omejiti nanašanje, pa zanašanje FFS-jev pri škropljenju z letali z nekaj 10 ali pa tudi 100 metri. Z droni je stvar čist drugačna, z droni lahko škropimo že, če imamo homogeno višino posevkov, smo lahko že čist varno meter, meter pa pol nad samo rastlino. Če imamo pa malo bolj hribovit teren, pa kakšne valove pa podobne stvari, pa to delamo, ne vem, 2-3 metre nad posevkom oziroma nad zgornjim robom rastlin. Kar pomeni, da smo zelo, zelo, da zanašanje praktično ni kakšen velik problem, ker nismo bistveno više nad posevkom, kot pa če škroplimo s klasičnimi traktorskimi škropilnicami. Tarčni nanos z droni se da dejansko vse stvari zelo, zelo optimizirati. Kar pomeni, če uporabljamo drone iz serije Enterprise Multispectral, lahko najprej posevke pregledamo, določimo stres v rastlinah, potem pa te rezultate vnesemo v program DJI Terra in pa naredimo mape za škropljenje samo na tistih področjih, kjer so pač rastline v stresu. Samo še ena informacija, ki je precej sveža. Pripravlja se nov predlog o FFS-jih, kjer je predvidena v zakonu že ena izjema, namreč, da bi se uporaba dronov dovolila raziskovalnim inštitucijam. Mi smo pa dali preko e-uprave, predlagam vladi, še predlog, da se dejansko sprosti tudi možnost testiranja dronov za nanašanje FFS-jev tudi za ostale gospodarske družbe in organizacije, ki je pač izpolnjevala določene pogoje in bomo videli, če bo ta stvar upoštevana pa sprejeta. To bomo v naslednjih tednih pa mesecih vam obveščali o tem.
Pa še eno vprašanje. Jože Levstek ga zanima, če je možno upravljati DJI Academy kljub temu, da ima samo eno roko, ker je desno izgubil nesreči. Janez, tukaj boš pa ti vedel, ker si edini certificirani inštruktor, koliko vaj zahteva koordinacijo. Ja, se pravi, kratek odgovor je, da je možno, se bo pa treba nekoliko bolj potruditi, se pravi, treba bo malo več treninga, ker poudarek na DJI Akademiji je na avtomatskem letenju, se pravi, vse, kar se tiče avtomatike, se da delati praktično tudi brez rok, je pa del izpita, ki pa dejansko zahteva upravljanje drona z temi dvemi ročicami, ampak ne gre za neko zelo precizno upravljanje in dejansko vse, kar je treba narediti na izpitu, se da z eno roko narediti. Je pa res, da bo pa za to nekaj treninga. Tako da, Jože, če doma že imate kakšnega drona, pa ste pripravljeni izven tečaja, bova rekla, nekaj ur potrenirati, se da vse tisto, kar je tudi z eno roko upraviti, a ne? In bom rekel, poudarek pri enterprise dronih je na avtomatiki. A ne? Na splošno človek je, bom rekel, največji problem v sistemu drona, ker 99% razbijanj dronov je zaradi človeka. In to pomeni, če bi človeka odstranili, razbijanj skoraj da ne bilo. Nažalost pa današnja zakonodaja še zahteva, da je človek prisoten. Se pravi, malo bolj se bo treba potruditi, ampak bi šlo. Zdaj imam pa še eno vprašanje. In sicer za Domna. Domen, kako si? Domen, ne slišaš? Če slišaš, si mikrofon prižgi, če ti dela. Domen je zmrzno. Ne, pa ni. Domen. Ok, ga nova matra. Namreč Domen Grauf je vodja našega izobraževalnega centra, kamor paše tudi DJI Akademija, pa bi bilo smiselno, da tudi Domen kakšno besedo reče, če bo tam na Amazonu računalniku uspel tole usposobiti, pa se javiti. Domen, če ne bo šlo, se ne matri preveč, boš drugič kaj povedal. Spodi sam probi klikniti na mikrofon, pa mogoče bo celo delal. Evo ga. Jaz slišim, sam ves čas trokira, tako da nisem slišal, kaj si me vprašal. Da vprašal, kako si. Hotel sem vsem uslišencev povedati, da si ti vodja našega centra, izobraževalnega centra, kamor paše tudi DJI Akademija in da te predstavimo vsem tistim, ki te še ne poznajo. Po moje te skoraj vsi poznajo, so bili skoraj vsi že pri nas na usposabljanju. Super, ok. Zdraviš. Ok, gremo nazaj v studio. Aleš, Janez, Mojca, dajmo tole počas zaključiti, ker počas zmanjkuje vprašanj. Smo spet klasično malo čez rok, kar je v redu, tako da dajmo počas to. Ja, zadnja stvar je, da se vsem zahvalimo, da ste nas poslušali in vas prav lepo pozdravimo, povabimo na tečaj DJI Enterprise Essentials in tudi ostale tečaje, ki jih ponujamo. Tako, če ste zgubljeni, kaj kako, si oglejte spletne strani, ki jih je Robert preomenil in bojo vse informacije na zelo preprost način napisane tam gor. Vabim vas, da se tudi oglasite kdaj v trgovino OneDrone in povprašate, če vas karkoli zanima tudi osebno. Imamo tele enterprise drone, ki ste jih videli skoraj vedno, če niso na terenu tukaj na zalogi, lahko se jih boste dotaknili, pobožali ali pa celo mogoče dvignelo luft, če bo na kakšen od inštruktorjev na voljo. Tako da hvala še enkrat za udeležbo na našem webinarju v imenu OneDrone in DJI Academy. Vas vse najlepše pozdravljamo. Živjo.